Vi veste, da je ta nova koalicija leta 2004 v svojo koalicijsko pogodbo v zvezi z Hrvaško napisala nekaj zelo pomembnih zadev. Naslov tega poglavja, ki ga imam tukaj in ga bom poznaje, če bo želel prebral, je nov začetek s Hrvaško. Torej, vse, kar se dogaja prej, ni dobro, začnemo na novo, na novih temeljih, novih izhodiščih. Med ostalim je tam tudi zapisano, da bo Slovenija proučila dolg Hrvaške do Slovenije iz naslova istrskih železnic. Tudi ta podatek vam tukaj, do zdaj se v treh letih ni zgodilo nič v zvezi s tem dolgom. Zato smo majhno razočarani na to koalicijo in to vlado, ker v tem pogledu po našem trdnem prepričanju preveč popušča. In se hiti recimo z uspehom po zamrznitvi ZERC-a, torej ekološke revolucije sobe, zamrznitvi, govorim nerazveljavitvi, čeprav vemo, da je to samo divni mehurček, se Hrvaška ni razdeljala zemljevidov, ki jih je v zvezi s tem sprejela, in zamrznjena stvar se lahko tudi odmrzne kadarkoli. Je pa v zvezi s tem Hrvaška dobila pomembne politične adute kot kooperativna evropska država v Rusiji. Zato mi mislim, da je to strogo zaupanje, tajno odločanje vlade, lahko rečem tudi brez strokovnih podlag delovnih skupin, ki jih je vlada ustanovila zunanje ministrstvo za to področje. Lahko govorim o zgodovinski in pravni komisiji. In tudi do zdaj še nobenega stališča v tej stvari imela krovna komisija, ki je ustanovljena. Ampak kaj je to, da se državi v tem času, ki je posebno občutljiva zaradi predsedovanja Evropske unije, tako godi, ni razumljiva. Naše načelno stališče vsa leta je, da mora po tej stvari razpravljati državni zbor.